Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sedi resnice, tokrat pri gospodu Leopoldu Babiču doma, ki me je poklical in povedal, da ima v štalinki dve zajkli, ena pa naj bi skotila pet sumljivih zajcev, ki naj bi bili celo podobni podganam. In jaz sem se odločil, da seveda to raziščem, ta problem. Gospod Babič je zdaj tukaj ob meni. Dobar dan, gospod Babič. Čute, dobro dan. Pozdravljeni. Dobro dan, čute, situacija je resna. Ja, pa kaj se je zgodilo? Ki imate te mlade zajce? Jaz imam, da povem na kratko, zdaj gremo tako štenik, jaz imam dve zajkle. Ja. Vsaka v svoji gajbi noter. No, živi bog ne more zraven. Še pubec rabi dva ključa, ker hodi, vete kaj, imam štalinko, ko je zelo akustična. Aha. Zdaj pa pubecu sem dal Slavke ime po, se vete, ne, po harmonikar. A vse niko? Ja, sveda, ne, in smo kubo, ker mali je res talent. Vsaki, ko prije k nam, ko rečem, slavc potegne, čujte, to vsi pravijo, tak da vlači, da, mislim, meh, ne, harmoniko, ne. 13. Čujte, on je res taki talent, zato sem vas tudi prosil pol da na radio, tam rečete dve, tri besede, ker vete, brez da kdo koga napreti, še danes ne, nikam priješ. Ti lahko vlačiš, koliko češite, tako od zadnje ne potisne, ni nič, ne, se vete, kaj mislim. Dobro, ne znam dve zajkli, bok ne pride, no, čujte, ena zajkla brera, zem je skotila mladiče, pet komado, in mislim, ko sem jaz prviš mladiče vunker, možeš malo vun spustiti, da se to razlaufa, pa to da ne, po tiste kletke ožerejo, pa grizejo. Čujte, to postaj nahodilo. Jaz malo, pa jaz malo boljše pogledam, to je podganja glava. Čujte, to so kosmate podgane. In se spomnil, kaj meni stari foter rekel, ko imaš ti zajkle, pridejo podgane, pa ne zaradi tega, da bi jih žrli ali bilo kaj, nego stari pregovor je, če imaš zajklo, bajblo, pride stari podganjšek, ti bajblo tučiti. Kdo je podganjšek? Stari podganjšek pa podgane so v čredi, imajo svega poglavara. Najstarejši podgana, da bi za zajklo. Najstarejši samec podgane, ne, je vodja tolpe, je podganjšek. In stari podganjšek je potreben kot sam satan. To meni stari foter pomejo. In vedno išče zajkle, take, ko so dostopne, in igre tuč, pol. Ne morem veriti. To je že staro. Samo jaz sem rekel, jaz moram zdaj poklicati za to neke medije, pa to, da to vidijo. Je to čudo narave. Kaj stopiva do štalinke? Zdaj gremo do štalinke. Slavko! Ja, ata! Ja, pojdi zdaj zdravče, novinar, tu, no. Ja! Dobar dan, kaj dva sina imate, ne? Slavko, tam. To je Slavko, 30, pa se brije. Slavko, na domači hrani. Koliko si star, Slavko? 13 pa pol. Ja, no. Kaj razred Slavko greš? Četrti. No, to je malo bolj pozno, šel. Aha, šel. Ma, polanje mi nekaj, ja. No, Slavko, na domači hrani, se pa ne dej tako, zamisliš ti prv 16, kako bo pa, kako bo špilo. Ne, gremo v štalinko. Kaj za špilam? Ja, zdaj gremo prvo v štalinko, pa boš, ali ne, te pa daj, kaj zdaj, eno. Kaj imate tako posebno? Kaj si, kaj bote, vi se kako zbrali? Ne, kjera vam še šta. Treba daj ti kuj, daj, svoj, eno to tih 30, kaj znaš, 30, zna. Ne morem vedno, Slavko, dajte. Ja, kaj pa, tam ste videli pubeca mojega, kako vleče, kaj pravite? Ne morem verjeti. Ej, pa jde, kako pa poje? Poje pa, ni Olivera takega. Slavko, zapoj zraven. Od začetka, ne za mes. Tekle je po vodo šlo na visoke planine. Tekle je po vodo šlo na visoke planine. Tri-ri-ti, tri-ri-ti, skonkašiti, tri-ri-ti, skonkašiti, tri-ri-ti. Gledajte, da vam kurjo kožo, tak poje lepo. Tri-ri-ti, skonkašiti, tri-ri-ti, skonkašiti, tri-ri-ti, la-la-la. Ja, to pa je res krasno. Kaj ste vi to zdaj videli, gospod, mi to je bilo brezna. Slavko, pridi, da te kuš, sem pridi. Ma tu ja, imaš bubec, bo, dobro, da te ne? Kušnem, no! No. To matero, kak je pridn, čuj. Pa da ven ga silo, ni, no to samo od sebe. No, jaz ne, moje. U meni, je. Dobro, no, zdaj pretiravati ni treba, ne. Čujte, no in jaz totim zajci imam zdaj probleme, jaz sem hotel, kaj bi še, bom te rekli, kaj za Slavkota, ne? Ja, ok, bom nekaj probal, če bo ja. Šlo, ja. No, ki imate zdaj? Ja, no, kaj vidi, ker jaz si glavo dam vun, ne, samo te pozili grejo. Vidim zdaj, ki so ja, no, tu noc so se vidite, zajce, mislim, ja, zajce. Ne vidi, zadi se skrivajo, nič ne vidim, zdaj, da je zdaj podgane. Evo, ne, to jaz ne engam, sem pa tegno, kaj, se vidite, to, to ja, ko smata podgane. Meni to zgleda kot zajček, mali. Ja, kaj pa rep? Taki kratki, ko mora biti. Ja, pa mogo spustiti vun, samo zvedaj, kaj cajta, nijem dost. Ja, smo na popotne delam, tudi. Ja, ne vem, vi ste mene klicali. Stari podganjšek pride, pa zajklo tuče. To je od nekdaj. Vi ste mene klicali. Gledajte, ja vam tako povedal. Kisi, pubec, sem pridi. Potegni še enkrat, no.
Potegni, gremo poltim, ko neko jaknico kupo. Kero! Ja pa Kiro Čez, Lavko, če pa si novinar, tako še... Kiro Čez, daj. Dobro. Pa kar poj zdrav, čujte kaj glas ma. Došlo na visoke planine, dekle je po vodo šlo na visoke planine. Tririti, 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 skup zašiti, tririti. Ste videli, kaj zna? Vse zna špilat, vse zna, no. Je bil ti sunce male, kak si pridni. Skup zašiti, tririti, skup zašiti, tririti. Dame in gospode, meni je zelo žal, jaz teh podganjškovih mladih nisem videl, ampak ištalinke pri Babičevih. Naslednje resnice sem bil spet reporter Milan, to naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Joža. Kaj te je tu po čoferjem zicom, je? Ja, vložek je, no, spucaj to. Kak je lov vložek pod zicom? Jože, kaj pa te tu pod otroškim sedežem, je? To ti je rjavi flek. Ja, mal je bil. Ja, kaj mal je bil, če je rjavi flek? Ja, vsrav se, spuči, vidi se mudi. Nam se nič ne gabi. Avtopralnica Milan. Avtopralnica Milan. Trda roka in mehka voda. Med tem, ko ga drugi polirajo, vam ga mi naulimo. Avtopralnica Milan. Avtopralnica Milan. Slovenska 35. Joža, mali, tu v kufer, amo spi. Pa boš tiho, da se nas opet posral.